Drugi sedmi nič osem, tož direkt, govora je o vinjetah. En dan je mimo, drugi teče. Že prvi dan so se pojavile kritike, da turistke in turisti niso vedeli, da vinjeto sploh morajo imeti. Zatem, ko so pa bile informacije in podatki posredovani, pa so tarnali glede tega, kako to, da ni tranzitne vinjete in da se jim 35 evrov za prevoz skozi državo zdi visoka cena. Res, da imajo v Švici vinjeto le letno, vendar mi nismo Švica, država, ki si nekako še svoj ugled gradi, si ne more privoščiti tako vehementnih stališč in tako trdne drže, kaj ti več kritik kakor pohval škoduje. V tem trenutku je uvedba vinjet deležna več kritik kakor pohval. Znana je tudi primerjava, da so v Avstriji snovali projekt vinjet 2,5 leta, pri nas so ga uvedli v pičlih 3 mesecih. To je podatek, kateri je zelo bistven. Šentviški predor pa nam je pokazal, da projekti, kateri so zaključeni prehitro, že isti dan, ko so odprti, zahtevajo sanacijo. Protipožarni omet je odpadal. Toš Mihael, o avtocestah v Sloveniji, direkt, Pararce Domega, drugi sedmi nič osem.